Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. 7. avgusta je bil praznik občine Kranjska Gora v spomin na dan, ko je Jakob Aljaž na Triglavu postavil stolp. Na predvečer praznika je na trgu pred Kranjskogorsko cerkvijo potekala občinska slovesnost, na kateri je zbrane pozdravil kranjskogorski župan Janez Hrovat, ki je z opravljenim županovanjem zadovoljen. Občankam in občanom pa je ob prazniku zaželel. Ne pozabimo, da za časom obilja prihajajo tudi časi slabših let, časi revščine in kriz, tako da moramo pač gledati na ta življenje kot pač en sprehod po hribih in dolincah in če zdaj z vrha vidimo vse in nam je lepo, da tudi takrat, ko bomo prišli dol na ta nizko točko v dolino, moramo verjeti, da bomo spet nazaj splezali. Tudi Kranjskogorci smo znani, da radi hodimo po svetu, da pa zmeraj, ko se vrnemo, vidimo, da kljub temu, da velikrat jamramo in smo nezadovoljni, pa kljub vsemu vidimo, da je v naši Sloveniji, kljub vsem krizam, kljub vsem tem problemom, ki se nam dogajajo, še zmeraj verjetno najlepši in da je mal dežel in krajev na svetu, kjer se da tako lepo v miru živeti v takih lepih krajah, kot pa v naši Sloveniji in seveda tudi v naši Kranjski Gori. Marko Butinar iz Rateč je postal častni občan, podelili pa so tudi občinska priznanja, ki so jih prejeli Jože Rožič, Janez Mlinar in Franci Kažar, vsi iz Rateč, ter Mojstrančan Tomaž Pšenica. Marko Butinar, izjemen alpinist, širok človek, gorski reševalec in tretji častni občan. Žal nas je v lanskem letu zapustila naša Marica Globočnik, naša legenda, skoraj 100-letna igralka in danes smo dobili novega častnega občana, ki verjamem, da si to iskreno zasluži in čestitam še enkrat tako njemu, kot vsem prejemnikom priznanj in seveda tudi vsem občanom ob temu našem prazniku 23 let v novi občini in stoletja že v prejšnji občini Kranjska Gora. Jaz verjamem, da saj še 100 let v domovini Sloveniji, v kateri smo zdaj 23 let samostojna občina. Prve besede, ki sem bil presenečen za tole, ki bi prej pričakoval, da me bi infarkt, kot pa pozornost v teh mojih zrelih letih. Vesel sem, ampak obenem ne smem pozabiti na vso tisto množico sodelujočih, ki smo bili resničen tovariši. Ni vezalna samo beseda, vrv, jeklenica, ampak tudi, bi rekel, tudi med seboj in zaupanje in spoštovanje. Ponosen sem, da smo v tistem času je v Ratečah recimo delovalo, mogoče bom rekel, malo veliko, okrog 10 rešvalcev, ampak ne pomnim rešvanja, da ne bi se tega vdeležil čisto vsak. Kakšnih zalivalcev rož nismo rabili, skladišnikov tudi ne, ker vpreme smo imeli pač tako malo, da smo jo lahko prenašali, tako rekoč, ko smo se selili v parah pohodah. Tiš čas je bil pač tak, da je bilo nam malo stvari naklonjenih. Mogoče še najmanj zbirokratizirana policija, ker takrat je bilo pač prav težko se prekopati do prevoza, še težji do radijskih postaj, da ne govorim kasnej o helikopterju. Res, da se je kasnej to neizmerno spremenil, ampak prva leta so bile pač taka. Za osnovno opremo, za tudi svojo osnovno opremo in pa tudi deloma za tehnično opremo smo denar služili tako, da smo v železaren za vatro stalno nakladali odpadno opeko. No in razumljiv, da v tistem cajt nismo srečali nikogar značko od GRS ali pa z mnopoloverjem, da se sprehajal po
takratnih trgovinah. Mogoče so na koncepciji, ampak tako je bilo, ponosno smo na tist čas in gledamo drugač na, bi rekel, na današnji čas, pa na današnje možnosti naših zanamcev. Je pa nekaj fajn je, da nihče od nas ni staknil drugega kakor kakšne žule, da nam je, ne bom rekel, tist, ki nad nami prizanašal, na srečo smo vsi se vrnili domov, no in res pa je, da nekateri že odhajajo k svetemu Tomažu. Za kulturni program sta poskrbela harmonikarja Miha Debevc in Dejan Kušar. Na kranjskogorskem smučišču, ki letos praznuje svojo 70-letnico, je zaživela nova tematska pot, ki na pobočju Vitranca prikazuje bogato zgodovino smučišča. Z novim turističnim produktom želijo RTC Žičnice Kranjska Gora približati pobočje Vitranca večjemu številu obiskovalcev Zgornjesavske doline. S tematsko potjo Vitranc smo želeli približati pobočje Vitranca tudi vsem obiskovalcem v času poletne turistične sezone. Ponosni smo na to, da naše podjetje letos praznuje 70-letnico postavitve prve vlečnice preseka v Kranjski Gori in seveda smo smučišče z najdaljšo tradicijo v Sloveniji in preko 7 tematskih točk smo obiskovalcem tudi predstavili 7 najpomembnejših zgodovinskih dogodkov, ki so se zgodili na našem smučišču, postavitev prve vlečnice, potem nakup prvega teptalnega stroja in vse tudi naše vizije v bližnji prihodnosti in seveda si želimo, da bi poleg te tematske poti Vitranc v času poletne turistične sezone tudi lahko ponudili tematski park Vitranc, ki je sedaj v gradnji. Želeli smo ta Vitranc približati širši množici obiskovalcev, vse tematske točke so predstavljene tudi v tujih jezikih in prav je, da tudi obiskovalci Zgornjesavske doline spoznajo to bogato zgodovino našega smučišča in seveda tudi prihodni razvoj našega smučišča, ki ga pa želimo nekako dograditi v bližnji prihodnosti z novo gondolo na vrh Vitranca in s tem tudi umakniti obiskovalce od tega prometnega vrveža in jih seveda tudi približati naravi in pa seveda najlepšim razgledom na Karavanke in seveda tudi na Julijske Alpe. Spomini na Vitranc in dogajanje na njem pa so še zelo živi. Ker smo kot otroci iz cele doline oziroma od Ljubljane do Kranjske Gore pa še naprej do Rateč se zbirali vsako jutro, vsako soboto in nedeljo zjutraj leta 48 z malimi sekiricami, da smo oziroma trasirana proga je bila ta prva, zaradi katere smo danes tudi nekje se zbrali, pa otvoritev bo novembra. No in takrat smo sekali traso. Trasa je bila zakoličena in je šla torej levo od današnje. Tudi gor na vrh roba, tako da smo prišli potem, ko je bila žičnica gotova, na vrh Esa, kamar se danes peljemo. Vendar podaril bi to, da takrat so nas, takrat smo se imenovali pionirji pa mladinci in smo to prostovoljno, brez vsake malice, nihče ni skrbel, če je kdo prinesel kos kruha v žepu ali pa jabolko v redu je malce v roču, pa ne. Morda so tisti, ki so z Ljubljane prišli, ali iz Kranja, ali pa iz Senic z vlakom do Kranjske Gore. In kako pravzaprav poteka popotovanje po tej novi poti?
Zdaj vsak obiskovalec, ko pride v Kranjsko goro, je tukaj ta informativna tabla, tukaj dobi osnovno predstavitev. Sledijo modro-rumenim markacijam, ki se pač ob smučišču vijejo vse do zgornje postaje 4 sedežnice Vitrancena. O poti je potem 7 tematskih točk, katere grejo skozi različna zgodovinska obdobja. Zraven je tudi tak zanimiv pester slikovni material, tako da se lahko res obiskovalci vidijo, kako je bilo v tistem času, takrat in si preberejo neke zanimivosti iz tistega obdobja. Povprečnemu pohodniku vzame recimo tam 3/4 ure, 45 minut do 1 ure, naj bi bil en povprečen pohodnik, družina bi morala priti do vrha. Tudi prvi obiskovalci so bili nad novo potjo navdušeni. Vse sem prebral, ja. Zato, ko me spominja še na mlade letek, sem sam smučal. Zdaj se je pa vse spremenil, proces se je spremenil, ne, zdaj so pa carving, pa tele smučarija, zdaj malo drugače, pa včasih smo bolj plužili pa tole. Zdaj. Pot je bila zanimiva, ni bila pretežka, sicer smo bolj pohajali po obmorskih poteh zadnje čase, ampak je bil to en tak fajn uvod, no, v ponovno hribolazenje. Zelo je bilo zabavno. Zelo dobro spanje bil, ampak je bilo tudi malo naporno, ampak sem zmogel. Na kranjskogorskem smučišču tako sledijo zastavljeni strategiji in viziji, da vsako leto svoji turistični ponudbi tako v poletnem kot zimskem času dodajajo nove turistične proizvode. V okviru projekta Umiranje prometa v Dolino Vrata, ki ga občina Kranjska Gora skupaj s partnerji v projektu Triglavskim narodnim parkom, Planinsko zvezo Slovenije, Planinskim društvom Doje Mojstrana in pristojnimi ministrstvi ter lokalno skupnostno pripravlja in želi uvesti v prihodnjih 2 do 3 letih, je za prihodnjo soboto 18. avgusta predviden poseben promo dan na to temo. Ta promo dan ima nalogo oziroma ima cilj, da s posebnim prometnim režimom zagotovi to, da se čim več osebnih vozil in motoriziranega prometa ustavi na zato pripravljenih posebnih parkirnih conah in parkiriščih v Mojstrani. Od tam je možen vstop v Dolino Vrata z javnim prevozom, ki bo zagotovljen, se pravi redno bodo vozili 3 avtobusi, vozni red za te avtobuse bo pripravljen zelo gosto, tako da bodo v bistvu vsi obiskovalci, ki bodo pustili avto na enem izmed teh parkirišč, imeli, bom rekel, skoraj neposredno takoj povezavo v Dolino. V edini izjemi sta parkirišče v Dolini Vrat in sicer pri Lažjevem domu in pa pri Kočju pri Peričniku, kjer ostajata režima ista in podobna kot do sedaj. Z eno izjemo in sicer v parkirni mesti imata rezervirana oziroma limitirano zgornje število parkirišč in sicer Vrata 150, Peričnik 38. Vse ostalo vas bomo obveščali preko medijev, preko lokalnih medijev, televizijskih medijev in pa družbenih platform. Kljub temu bi še enkrat rad opozoril in povabil vse, da tisti dan pustite avto v Mojstrani in se v Dolino odpravite z javnim prevozom. Poskrbeli smo tudi za tiste, ki bodo v bistvu v Dolino vstopali v soboto, vračali pa se iz Doline v nedeljo oziroma kakšen dan kasneje. Za te smo poskrbeli prav tako s prevoz in sicer tisti bodo lahko v Aljažjem domu na recepciji sporočili to željo oziroma povedali, da se pač vračajo dan kasneje in bo za njih poskrbljen kombi prevoz do vozila, ki ga bodo pustili v Mojstrani. Naj povem še, da bo režim veljal od 6. ure zjutraj do 17. ure popoldan. Zato bi vse skupaj prosil, da v bistvu na vseh teh parkiriščih, parkirnih conah za vse informacije poprašajo informatorje in redarje, ki bodo v bistvu zasedli vsa ta parkirišča ta dan in bodo komunikacijsko med seboj povezani. Hkrati bi vse obiskovalce še enkrat naprosil, da pač upoštevajo vsa ta navodila in da s tem prometnim režimom, ki bo ta dan vzpostavljen, bom rekel, zagotovijo za to, da Dolina 18. avgusta ostane še bolj zelena, kot je, ostane čista in manj prašna, kajti zdaj ta promet in neznosna količina vozil, ki vstopajo v dolino, pravzaprav dosega ravno to, da se ta prah iz ceste makadamske dviguje, povečalo se je število komunalnih odpadkov, povečale so se divja parkiranja, divja kampiranja in pa seveda na splošno se je zmanjšala prometna varnost. Zato vse skupaj vabim, da se pač v soboto kljub vsemu, da je bo spremenjen režim, pridete v Mojstrano, pridete v Dolino Vrata in da pravzaprav v skladu s prometnim režimom in pa z željo in ciljem, da Dolino ohranimo
tudi našim zanancem v tako kot je ali pa še v boljšem stanju, pač pustite vozilo in za dolino naredite nekaj dobrega, nekaj zelenega. Še posebej smo veseli tistih, ki bodo ta dan v dolino vstopili peš ali pa s kolesom oziroma bodo izstopili pa vstopili na eni izmed postaj, ki jih bomo predvideli tako na tej poti v dolini. Se pravi, možno bo izstopati pri koči, pri Peričniku, na Poldovem rovtu, pri galerijah in pa pri Aljažovem domu, hkrati tudi pri Rosu, kot domačini rečemo, za tiste, ki pač ne bodo cele razdalje želeli prepešačiti. Se pravi, imamo pa tudi še posebne izjeme, se pravi lastniki parcel znotraj doline, vozila za posebne potrebe, oskrbovana vozila in pa vozila za osebe s posebnimi potrebami pa bo seveda vstop prost. Tako da vabljeni na promo dan, vabljeni v Mojstrano in v bistvu upoštevajte vse navodila v zvezi s tem režimom in naredimo za Dolino Vrata nekaj posebnega na soboto 18. avgusta. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. Turistično društvo Rateče Planica pripravlja Vaški dan, ki tradicionalno poteka na praznik 15. avgusta. Ob 14:30 bo začetek kulturno-etnološkega programa s prevodom nastopajočih ter domačink in domačinov v narodnih nošah, ki jih, nekatere so stare že več kot 100 let, skrbno hranijo doma po skrinjah in oblečajo le za Vaški dan. Ob 16:00 se bodo v Kajženkovi hiši začele brezplačne delavnice za otroke. Od 16:30 naprej pa bo potekala veselica z ansamblom Roka Žlindre. V Kranjski Gori na praznično sredo 15. avgusta pričakujejo tekače, saj bo domače turistično društvo pripravilo kranjskogorsko desetko, tek iz Kranjske Gore do Rateč in nazaj. Skupinski štart bo ob 18:00 v središču Kranjske Gore pred starim hotelom Razor. V okviru poletja pod Vitrancem bo v četrtek ob 20:30 v Kranjski Gori nastopila skupina Panda, v nedeljo prav tako ob 20:30 pa še Ditka. Mešani pevski zbor Kranjska Gora bo letos organiziral že 14. Škerlove dneve. Potekali bodo v petek 17. avgusta in soboto 18. avgusta v Ljudskem domu v Kranjski Gori. V petek bosta poleg Kranjskogorskega zbora nastopila ženski pevski zbor Lipa iz Radovljice in moški pevski zbor Kamniška lira iz Kamnika. V soboto pa v goste pride tamburaški ansambl Jepa iz Loč na avstrijskem Koroškem. Koncerta se oba dneva začneta ob 19:30. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!